Zakaj mi všeč Neo? Zaradi tega, ker me doma zdaj vsaj en ubogen na besedo. Je pa zelo fin za uporabo, zaradi tega, ker primaš dobesedno kot mikrofon daljinc in lahko tudi zapojaš in program se sam najde. Najboljša platforma za pametno življenje, po mnenju uporabnikov. Neo. Svet po moje.